Ja, 10 let nazaj se je vse začelo s katapultom. Kar 16 let sem bil star. Mislim, da smo vsi fantje se radi igrali s palicami. Jaz sem tako še poseben fan srednjega veka. Še tako začetek renesanse, fantasy. In tako čez poletje sem postavil katapult in se je izkazalo, da sem mogel ogromno stvari kupiti. Jaz sem mislil, da brez veze, zakaj bih kupoval, če si jih lahko sam naredil. Klamfe, žebli, spoji. Ne, in tako se je začelo. Jaz sem Lenart Perko in sem kovač. Jaz sem si od malega želel kamen razbijati. Pa sem doštudiral kamen, kačem sem pač dobil šanso razbijati, ampak noben ti ne plače, če ti kamen samo razbiješ, ga treba nekako oblikovati in narediti finga. In se zgodilo, če pač lahko razbijem kamen, zakaj ne bi delal orodje za kamen. Zarodi za kamen sem šel na nože in evo me. Učil sem se na Norveškem, na Štajerskem, na Primorskem. Zamenil sem 3 mojstre. In tako, zelo pestra, dolga štorija. Vmes je bilo odvarovanje, kuhanje, nege, živalski vrt. Delal sem praktično vse, kar se dal. Čistil sem klimatske naprave, delal na festivalih. In za končno lahko rečem, da sem full-time kovač. To je ročno delo, to je unikat. Ne delam na pamet, ne delam po navdihu, naredim, se pač oblikujem, dizajniram, pač po intuiciji, ne? Samo zadeva pa se naredi maksimalno kvaliteta. Tako pač se uporabi pravo jeklo, za prav namen, termično ga obdelam, zato ker ga boš nucal. Lahko ga nabrusim, da se z njim pobriješ, lahko ga naredim tako trgega, da ga ne boš rabil brusiti. Lahko zdrži ogromne napore, da se marsikaj. Ljudje, mislim, kupil ne samo izdelek, kuhinski nož, lovski nož, ampak tudi mojo zgodbo in del mene. Radi bi bil v stiku z mano, s tem, kar počnem, in se radi spominjajo tega, kar doživljajo, pravzaprav, ker vidijo nož, vidijo tudi mene. Ta poklic mi pomeni zdaj celo moje življenje. Vse, kar imam, investiram in dajem v tako vočijo, mislim, da ne bi zamenil za nič drugega na svetu.